čustveni vrtiljak najbrž zate. Ja, prvo tisto tretje mesto v dvojcu je bil res odličen rezultat. Pred sezono si ne bili ti v sanjah mislili, da bomo lahko tako uspešni, kot smo bili letošnjo celotno sezono. Potem smo šli malo spočivati, ostale so 3 ure po podelitvi do tega polfinala na 200 metrov. Mislim, da sem se kar dobro spočila, počutila sem se močno, spet štartni bolih najboljši, ampak... Kaj bi se danes pokazala, ne? Bomo jutri. Nekaj je potrebno še privrčevati za jutri. Kaj ste počeli v teh 4 urah med enim in drugim nastopom? Ja, 1 ura je bila podelitev, potem sem malo počivala, pojedla neki mini kosilo in sem se navrnila nazaj, sem šla na ogrevanje pol ure prej. In veslala še na tekmo. Ampak čisto tako po svojih lastnih občutkih, pa tudi glede na današnjo medaljo, tudi v enojcu jutri, boste stisnili, pa verjamem, da imate še kar nekaj moči, čeprav imate na trpam nurnik. Mislim, da lahko grem jutri na tekmo čisto sproščeno, eno medaljo že imam, tako da svoj cilj sem izpolnila in jutri je še en dan, upam, da se bom uspela čim boljše spočiti, regenerirati in še enkrat dati vse od sebe in mogoče pokazati še malo boljše tekme, kajti moji štarti v teh dveh niso bili najboljši in mislim, da tam kar nekaj izgubim. Ampak v nadaljevalno tekme sem se vsakeč počutila zelo močno in mislim, da če popravim tisti štart, sem lahko zelo visoko tudi jutri. Ker je lepa priložnost, ne? Da zaključite prvenstvo z 2 medaljama, to je uspeh in pol? Ja, pol bi bilo že malo res sanjsko, bi bilo 9 tekem, 9 medalj, ampak počasi ena stopnica za drugo, zdaj smo na 8 od 8 in kot sem že rekla, jutri bom dala vse od sebe in upam, da pokažem res tisto, česar sem sposobna in potem mislim, da bo tudi rezultat dober, če ne pa imam medaljo in svoj cilj sem izpolnila. Anja vas je pohvalila, pohvalili smo glavnega guruja, vašega moštva, vašega tudi moža Stepana. Anja je žarela danes dopoldne novinka na največjih tekmah, praktično nekako sploh ni mogla verjeti, kaj je uspelo v letošnji sezoni. Ja, sigurno. Prej nikoli ni nastopila na svetovnem prvenstvu, bila je že na evropskem, ampak niti blizu A finala na olimpijskih disciplinah. Leto si naredila ogromen korak naprej. Verjamem, da lahko še napreduje, tudi na en dvojec lahko še napreduje, ker obe imava še rezerve, še posebej ona v enojcu in mislim, da se lahko naslednje sezone še boljše odkotitila tam.